kako do rudarjev usmiljeni les, sam že davno mrtev, vseeno svari drevo pred smrtjo. Pod težo skal, če je breme preveliko, kot zgodi se včasih pri ljubezni, pod boji v jami zaječijo, preden pade strop. V roce 1989 tady Jan Skácel, český básník, převzal cenu, mezinárodní literární cenu, kterou mu udělila slovinská porota. A pro něho to bylo významné uznání, protože předcházejících 20 let byl v Československu umlčován, nesměl publikovat, takže neměl žádné takové výrazné uznání svého díla. No in seveda zato je tudi v teh prvih letih je Vilenica bila zelo pomembna, ker so lahko prišli iz teh držav pisatelji, predvsem smo vabili dizidente, neuradne pisatelje, ki so jih nagrajevali doma z raznimi socialističnimi nagradami, ampak pisatelje, ki so bili ob robu takratnega kulturnega delovanja. Narodil se na Jižní Moravě, v takových menších vesnicích, městech, kde jeho rodiče pracovali jako učitelé a na začátku druhé světové války se přestěhovali do Brna. Takže tady ta nějaká vazba, úzká vazba na Moravu, na moravský folklor, na moravskou krajinu, je jeden z jeho důležitých motivů. Počasi se tako privajam na tišino in von. Lahko iz blata poberem peresce in ne vržem ga nazaj. In spet sem neslišen, kot je neslišna svetloba. Tako natanko se ukvarjam s tišino in tipoma zarežem v strah. Motiv ticha jako právě motiv spojený se smrtí, kterou ale Jan Skácel nevidí nějak negativně. Je tady pořád jakási taková otevřenost u toho, co nás čeká po smrti. Sej, v socializmu ni bilo drugo priznano kot pa tišina. To je jasno. Oni so s to svojo poezijo reagirali na čas, v katerem živijo. Ko sem jaz v Bratislavi študiral in smo tudi imeli 4 leta češke književnosti, nisem enkrat slišal za njega. Ker takrat so v Češko-Slovaški je bil seznam pisateljev, ki se ne smejo objavljati svojih del in ne smejo recimo tudi biti v šolskih učbenikih. Zvedel sem pa za njega s profesorji, ko smo imeli predavanja po kavarnah. Tam so nam tudi o Skaclu govorili, o tem, kaj se dejansko v češki književnosti dogaja. Ampak vidite, ta dobra literatura prebije. Sej, če gledate literarno zgodovino in te zadeve, vidite, da tudi iz 16., 15. stoletja, 17. stoletja, 18. so dela, ki so preživela čas. A i v dnešní době je to básník velice přítomný, vlivný. Vidíme to třeba na tvůrcích mladé generace, kde pořád jsou vlivy Jana Skácela vidět. Když bylo renovováno náměstí Svobody v centru Brna, tak tam byla postavena kašna a tu kašnu právě zdobí verši Jana Skácela. V poslední době byla postavena socha Janu Skácelovi zase v Brně, v městě, na hradě Špilberk. Ta socha je zvláštní, že je udělána z takových trubek a vlastně jakoby skrz dalekohled se můžeme přes jeho hlavu dívat na město Brno. Meni je žal, da v bistvu ni dočakal razpada tega komunizma. In mislim, da je tudi satisfakcija za njega bila to, da je tik pred smrtjo dobil to nagrado. Zájem o Jana Skácela výrazný se projevuje od 90. let dále a dodnes, takže rozhodně to není zapomenutý autor. Na koncu nama zbeži beli kozliček in osirotela bova. Iz velikih kašč noči bo kanila tema.
oživele bodo koprive, glasen spanec čebel napolni pokrajino. In panji, boš vprašala, kje so skriti panji?